Agra 2021, spet v živo, po dveletnem premoru, negotovosti mnogih vprašanjih organizatorjev, razstavljavcev, obiskovalcev. Letošnja Agra je zgodba o uspehu. Ker je mogoče tudi v času omejitev, ker so se vsi želeli srečati, ker so rešili nekaj temeljnih vprašanj za kmete in živilsko predelovalno industrijo, strategije skupne kmetijske politike. Ocenjujem, da je bil sejem izjemno potreben, da smo odprli prave osebine, prave argumente postavili na mizo. Ob sejemskem cepivu, zdravi, naravi prijazno pridelani hrani, nagrajenih vinih in dobrem razpoloženju.